Pozdravljeni! V primeru, da ste prepričani, da so vaši kupci zadovoljni z vašim izdelkom ali storitvijo, potem jim zagotovo ne bo težko o tem podati kratke izjave. Izjava ne le, da je lepo potrdilo o vašem delu, temveč lahko zelo vpliva tudi na nove kupce. Tako z vidika emocij, kot tudi z vidika, da je nekdo že preizkusil produkt pred njimi. Torej dva dejavnika, ki lahko zelo vplivata na njihovo končno nakupno odločitev. Če pa ste pri tem še malo inovativni, pa lahko izjavo posnamete tudi s pomočjo videokamere ali vašega prenosnega telefona in jo postavite na vašo spletno stran na vidno mesto. Spletna stran bo tako vsebinsko bogatejša, potencialni kupci pa bodo veliko hitreje dobili potrditev o tem, ali naj vam zaupajo ali ne.